Miha, tekma v Osjagu je super uspela. Zmaga, to, kar ste načrtovali, v bistvu, kar ste morali doseči, če želite v finale. Ja, vedel smo, da enkrat v Osjagu bo treba zmagati, zato smo si rekli, da zakaj pa ne danes. Tako da smo šli na tekmo z mislijo, da moramo zelo dobro začeti, ker imajo oni perfekten začetek. Prvo tretjino speljali 0-0. Drugo tretjino smo hitro zadel, so izenačili, ampak smo pa izkoristili z igralcem več, smo ušli z dvemi golimi prednosti in še ta zadnjo sekundo so nam dal penal in še to izkoristili. In s 4-1 v playoffu je tekmo treba odpeljati do konca in to smo tudi naredili. Zdaj pa s to energijo, s to močjo, pa s to prednostjo, pa tudi znanjem, če rečeva, v to že odločilno tekmo. Ja, to energijo je definitivno treba prenesti na to tekmo klele doma. Verjetno bomo dobili celo še več energije, ker upam, da bodo polne tribune. Zato tudi vabim vse navijače, da nas pridejo podpirati. Dobro, najlepše hvala in srečno. Hvala lepa.